Gledate oddajo Klepet ob kavi. Pa lepo pozdravljeni, dobrodošli. Obstajajo točke na svetu in tudi na telesu, ki naj bi bile posebne, ki naj bi imele nekaj, kar mogoče ne moremo videti, lahko pa začutimo. In Tadej Pretnar nas je že zadnjič naučil, da je na človeškem telesu to točka dva prsta pod popkom. Moj popek je zdaj malo prestavljen in sicer tukaj imenuje pa se čihaj. Preverimo, kaj je povedal. Recimo, če gledamo kakšne ezoterične slike, ki govorijo o astralni projekciji, vidimo, da je v bistvu tisto naše astralno telo pa zavedanje v njem, da je povezano z eno nitjo, ki gre tukaj na fizično telo, tukaj v popek. Okay. In tukaj je ta točka, ki se začne pri strahu, pri močnem strahu, nekontrolirano odpirati. In takrat, ko se nekontrolirano odpirati, torej naše zavedanje pobegne ven. In kaj se takrat zgodi? Mi sicer na nek način je pol manj boleče, ampak ko je manj zavedanja v telesu, ti teži telesne reakcije kontroliraš, pa je še več tresavice, pa močnejši srčni utrip, pa tak. Se pravi, in dejansko te stvari potem vodijo lahko v paniko. Ne? Okay. In obstaja ena dost enostavna vaja, s katero mi to točko zapremo, in ko jo zapremo, v bistvu zavedanje pravzaprav zapakiramo nazaj v telo in obvladamo strah. In ne samo na telesu, tudi na svetu obstajajo določene točke. Vsako leto recimo se odpravljamo na Iš in tudi Iš naj bi bil zaradi svoje pozicije poseben in ja, tudi tam torej zelo zanimiva energija, ki se jo naužijemo v tedno dni. No, jaz prejšnjo leto sem kar dobro pridelala na Išu, je bil dober pridelek, tako rekoč. Ampak ne rabimo iti izven meja, veliko močnih točk imamo prav v Sloveniji. Danes boste izvedeli, katere so tiste v moji družbi, pa je Jože Munih, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Vi ste v Sloveniji in tudi mečkano čez mejo izmerili tisoče zdravilnih izvirov, tudi prečesali Slovenijo v tem smislu, katere so tiste točke, kjer se dogaja nekaj posebnega. Veliko je to starih svetišč, ne? Še pred časom krščanstva in danes nam boste zaupali pet, sicer pa v vaši knjigi, moram reči, obožujem vaše knjige, sploh te z zdravilnimi izviri in pa te sestre, ne? Sestre Zvest, a ne? Ja. Katerih pet boste danes predstavili? Ja, zanimivo, kakor ste omenila telo, ne? Dejansko tudi v naravi so isto te točke, ali pa tako, kar smo ugotavljali, krogi so povezani med sabo in tu se da točno določiti tudi linije, lep mi je izraz pajkove niti, ne, da so da je to, potem to povezano in vse preko meridijanov, kakor v telesu, tudi v naravi, dejansko smo enaki. Ne. In tudi v naravi dobimo res močne točke, kjer se človek lahko res energijsko obogati, kolikor pač telo lahko sprejme, ne? Sej škode ni, če recimo tam malo več časa, ker telo vzame, kolikor rabi. Ne? Je pa od teh točk, ne, ki ste omenila, spet gremo tam blizu žičke kartuzije in na nasprotmu grebenčku gor so tri skale, prave menihove skale, ne, ne vem, če to ta pravi izraz, ne, ker menihi so tudi hodili gor nekako se energijsko urejati, meditirati. Zanimivo je to, da ko pridete gor, je ena točka, ki kamer se postavite in vam potem očisti vso energijo na tem fizičnem delu, se pravi, da če bi vam meril recimo prej energijo, ko ima človek ima okrog recimo 10-20 tisoč enot, ne, lahko čez nekako v energijah dela tudi lahko nekaj več, ne, in ti spravi potem to energijo prav skoraj na nulo. Wow. In očisti vse
vse slabosti, tudi kar je recimo na fizičnem, na čustvenem, na mislim nivoju, vse te energije, kar so se nabrale v auri, se tam očistijo. Potem gre človek čist in tudi menihi so šli potem čisti do teh skal, kjer so se napolnili z energijo. In to so nekako te zadnje ugotovitve, kar ugotavljamo. Dejansko je to obred krsta. In ker povsod, tudi zraven teh krogov, je tudi voda in se pravi, očistili so se najprej fizično v vodi in potem še na posebni točki. In potem se pravi, da se dejansko očistil fizično in energijsko in potem je šel recimo v čisto energijo noter ali pa dojenček v svet, energijski svet. Odlična ideja! Ja, tudi zame odlična ideja za krst otroka recimo, ne da greš tja v naravo. Ja, se včasih so ko so krstili, so celega dali, celo osebo v vodo. Ne, se tudi Jezusa, ko so krstili, so v reko ga pomočili. Ne. Tako da je bilo to simbolično očiščenje. Ne. Me bo že nekdo parjavo. Skratka, ta obred krsta je zelo star. Ne? Uh-huh. In tam, se pravi, tam so tri skale, spet v tako imenovano trikotniku, tročanu, rečemo, in vsaka skala ima svojo energijo. Ena je nebesna, ena zemeljska, ena astralna. Uh-huh. Preko zrak, zemlja pa ogen, ne? Lahko uh-huh. tudi, če bi drugače imenoval. Ne? In to dela tako trojnost in na sredini tega trikotnika to je izredno močna energija. Tako da dejansko tiska rabi kakšno intuicijo, kakšen navdih, tam sigurno dobiš. Ne? Uh-huh. In kar zanimivo, ti menihi so imeli knjižnico, takrat v njihovem obdobju je bila ta večja knjižnica dejansko večja kot v Vatikanu. Ne? Wow. In to so imeli okrog 2000 knjih, oni so to prepisovali, ogromno znanja so imeli. Ne? Uh-huh, uh-huh. No, to je tam, ne, se pravi, potem imamo recimo Marjeta? Sveta Marjeta, uh-huh. To je pa blizu nad Breginjem, v pobočju Stola. In tam nad, tam je ena zanimiva krščanska zgodba, je, ne? Ker pač tako je pa lahko zgodba ostala, da je Marjeta bežala pred zmajem ali ena varianta pred mladeničem. Ne? In potem... Se mladeniči so včasih lahko zmaji. Ja, dobro, to ne bi kupil za jaz. Ja. No, skratka, ko je prišla gor sred poboče, je omagala, ni mogla več in se skrila v skalo. Ja. In v skali se lepo vidi, kako leži. Je tako, tako jo vidiš in ob ta pravi svetlobi... Pa res! No, ob ta pravi svetlobi, pohlejte gor nad glavo, tam se vidi tudi moško glavo še. Se pravi, da se je s tistem mladeničem združila. Wow! In tam je izmerjeno močna energijska točka. Zelo močna energijska točka je tudi tam. Predvsem najmočnejše protlje na temu prsnemu delu, ne? Od Marjete. Ne? Se pravi, na njenem prsnem delu. Ja, ja. Wow. Mrzli potok ste tudi navedli, enega. Mrzli potok, to je zelo zanimiv, ker tam so častili luno. Kje pa je to? To je pa... v pobočju pod Krnom. Aha. In tam je bilo kot svetišče, ki je bilo naseljeno, tam so teli puščavniki živeli tudi. Dokler ni bilo nekako odkrito, ovadeno to in so on 1892 leta prišli tisti od naprave vere, ne, da so potem to vse skup razsuli in te puščavnike pometali v vodo, tako da eden se je samo rešil, ta drugi so potonili, ne? Tako da so bile tudi žrtve. Ne? Dejansko tu in pri stopniku gor pod Čebreljami je tudi bilo eno svetišče, so dejansko bile tiste ta prave svetišče, ker so tudi puščavniki tam živeli. Ne? Drugo so občasno samo obiskovali. Ne? Je izredno energijsko, zelo močno, ne? V grapi noter,
malo težko je dostopno, ampak je zelo lepo, ne? Lep, lep potok je. Ne? Polževa luknja. No, to je pa v Šebreljah. Se pravi, Šebrelje so zanimive po odkritju te piščali, ki je 65 tisoč let staradalo v, v jami divje babe. Na vrhu gore pa Cerkovca, nad to jamo svetega Ivana, ki je energijsko zelo močna. In od cerkva jaz dam to cerkev nekje po energiji kar na ta prvo mesto v Sloveniji. Ne. Wow. Zelo tako, res zelo močno. Ne. In so potem tudi točke urejene tam okrog. V bližini je pa potem ena skala in je, v skali je luknja noter zavita, se pravi se daje skozi. In potem je še za skalo je potem še hrbet tako, kot polš in pa, pa glava. Ne. In tam na, na tisti, tu je spet se tvori tako imenovan tročan, trikotnik. Imamo na glavi eno točko, eno tam na, na koncu. In potem je pa še v bližini je še ena točka, ki pa jama se gre noter, priješ prav eno jezerce noter v, v hribu. Ampak je težko, tista jama in toliko je velika, ne, tako da se težko splazeti noter, ampak to je potem tretja točka. Ne. Je tudi dost močno. Zato je polževa luknja, ne? Ja, ja. To moraš biti... ne, polževa luknja je prav tiste, tista skala. Tista skala. Imenovana. In zraven je tudi megalitski krog, še, ki tudi še za urediti. Teh krogov je bilo veliko in veliko si jih odkriva. Zanimivo je to, pri teh krogih v pobočju stola smo v prvi jeseni gledali, kako narava označi in se dejansko vidi prav, v hribu se vidi lepo kolobar, dost bolj zelen, kakor ostalo. Ne? Ker, in tudi geologi poznajo ta pojav, da če je kamnina ali kaj taga noter drugačna, potem tudi rastlinje drugače rase. Ne? Se pravi, zaradi te energije so, in dobili smo gor 9 takih krogov. In zanimivo, so spet v trikotniku, v tročanu, ena taka, ne, kakor smo pregovorili. Ne. Tročan ob Dragonji pa je tudi ena močna energijska točka v Sloveniji. To je dol pri morju, vsekakor bi rekel, kot področje, kot Tročan, izredno močno. Ne. Se pravi, to je prav na, na ustju Dragonje dol je točka. Potem ena je krog, kjer je bil samostan in ena je pa na, že na hrvaški strani, Kaštel Venera. Ne, je, je bilo pa rimsko svetišče in še prej je bilo pa, je bilo pa pogansko, kakorkoli. Ba je pa tam celo tist hrib, da je vulkanski, ne, tako pravijo. V Posočju nasploh se nahaja zelo veliko teh močnih energijskih točk, ki jih bomo tudi aprila obiskali, ko nas peljete na izlet skupaj z gledalci. Veliko je tam, ne, teh pa voda, grofa voda je tam, vse te energijske, tako močne točke, čemu to pripisujete? Vi tudi iz tistih koncov prihajate. Ja, tam je narava je dost prvobitna in pa veliki kontrasti so. Ne. Recimo, če gledamo prek morju, tam je vse nekako bolj nežno, ne, tako umirena energija. Tu pa nekje imate špico, je lahko slaba in kontra je pa nekje dobra. Ne. Tako da so ti kontrasti dost veliki, ne, tudi zaradi tega. In tudi dejansko treba je videti to tudi ali pa občutiti, tako da mars veliko tega je šlo v pozabo, okrog teh mest, ki so jih včasih spoštovali, častili, zdaj jih dejansko ne poznajo več. Ne? Ampak vendarle vi obujete vse te spomine oziroma izobražujete ljudi in dajete te informacije, da se ljudje potem tja vrnajo, pa da tudi spoštljivo dostopajo do teh krajev, ne? Tako da jaz zelo rad ljudi peljem in pokažem, no tudi napisano je, če kdo hoče samita, ne? Ampak je drugače, recimo, če prideš na eno mesto, če se sliši tudi zgodbo, pa še kaj več, ne? Pa recimo, da se lahko tudi energijo zmeri osebi, da dejansko ve praktično, da je tam se prav nekaj pridobil, da je nekaj drugačne. Ne?
In teh izletov je kar nekaj, ne, tako da ljudje radi pridijo, ne, da vidijo, odlično, da občutijo to. Ne. Odlično. Evo, mi tale trenutek preverimo aktualne dogodke, potem pa se vrnemo, naredimo en tak povzetek vseh teh točk, da boste v vsakem kraju dejansko oziroma kjerkoli ste našli nekaj, kamor se lahko zapeljete in si napolnite baterije. V večjih terminih v mesecu aprilu, ravno pravi čas, pa celostni tečaj zdravega hujšanja. Hujšanje namreč lahko kar nevarno. Zato tečaj zdravega hujšanja, vitkanja, Zeleno Dimitrijevič, kar nekaj obiskov bo in tukaj se bomo naučili, kako spremeniti svoje življenje na bolje in kako se posloviti od odvečnih kilogramov na zdrav način. V mesecu maju vabljeni na poseben vikend za dušo na energijski točki v Strunjanu, ki pa bo tokrat namenjen duhovni rasti, spoznavanju sveta duš, mističnim tehnikam, še posebej za ženske. Število mest je zaradi vključenih seans, terapij in delavnic omejeno. Tokratni vikend za dušo torej precej mistično, ezoterično obarvan. 7 dni za dušo in telo na otoku Ižu. Tudi letos gremo na počitnice za dušo in telo. Odhajamo drugi teden v juniju na energijsko najmočnejši otok Jadrana na otoku Iž. 7 dni globoke sprostitve za dušo in telo, nova znanja, nove izkušnje, res dobra in zdrava hrana ter izjemno vzdušje. Preverite program na naši spletni strani, poskrbljeno je namreč tudi za prevoz. Danes torej raziskujemo energijsko zelo močne, najmočnejše točke v Sloveniji. V moji družbi je Jože Munih, tudi avtor 2 krasnih, čudovitih knjig o zdravilnih izvirih in vseh teh točkah. Absolutno je to nekaj, kar se splača imeti doma. Kar se tiče teh energijskih točk, omenili ste Marjeto, Menihove skale, Mrzli potok, Polževa luknja in pa Tročan ob Dragonji. V mesecu aprilu pa tudi izlet s klepetom ob kavi za vse gledalce v Posočju oziroma raziskovanje vseh teh točk. Takrat bo tudi zelo lepo cvetelo, vse skupaj narava je takrat res zelo, zelo bujna. Kaj bomo takrat z vami obiskali? Jaz bi priporočil prav dolino Tolminke. Tako spomladi je izredno lepa. Ne? Tam noter se vidi, bi lahko obiskali zdravilne izvire, so krogi, mogoče manj izraziti kot pod Krnom, ampak se lepo vidi jih. Zanimivo je tudi ta, zanimivo so te utrdbe Alpskega zidu, kar so Italijani med prvo in drugo svetovno vojno so izredno utrdili to področje in so taki bunkeri, ki se dejansko zgubiš noter. Mogoče bomo tudi to šli pogledati. Potem je cerkvica v Javorci, ki je bila zgrajena v času prve svetovne vojne, izvir Tolminke, potem vsekakor bomo Grofovo vodo tudi šli obiskati. Grofova voda je posebna, ne? Ta je posebna, ne? Je dost močnejša. Ne? In potem bi pa tudi lahko šli tudi Belinovo svetišče si ogledati, ker tam so tudi trije krogi, ki so med sabo povezani s tako imenovanimi temi pajkovimi niti in se lepo vidi iz kroga ven, kako gre iz sredine, lepo špirala, kamno in potem gre pelje do drugega kroga. Enkrat ste nas že peljali, ne, na tale Belino, mene ste že peljali tam. Wow, neverjetno, ljudje, ki ste jih zmerili prej in potem, kakšne preskoke so dejansko naredili v energiji? Ja, tam dejansko ti tudi skoraj 100-krat lahko dvigne gor energijo. Ne? Izredno močno je. Odlično, se veselim, hvala za te informacije. Več torej o temu izletu oziroma več o vseh teh predlogih na klepetokavi.si. Preglejte si. In na mestno kupovalno središče pete se res prehajati v naravo in si napolnite baterije na energijskih točkah Slovenije.